Funkcija Multisense omogoča izbor načina vožnje. Na voljo je 5 načinov. Sport, eko, neutral, komfort in perso. Vsak način vožnje ustvari določene vozne okoliščine in udobje v potniškem prostoru prek delovanja, ki je odvisno od vozila, volana, od sistema for control, amortiziranja, motorja, udobja, povezanega s temperaturo, instrumentne plošče in notranje osvetlitve. Štirje načini sistema – sport, comfort, eco, neutral – so vnaprej programirani. Način perso je mogoče prosto konfigurirati. Do funkcije Multisense lahko dostopate na več načinov. Pritisnite gumb na osrednjem upravljanju, odvisno od vozila, prek pripomočka na domači strani ali z gumbom v domeni vozila.